je Maruška, pišem se Trušnovec, uradno ime mi je Marija. Jaz sem bila rojena še pod Italijo in niso dovolili drugačna imena kot to. In pol uradni dokumenti je tako bilo. Od začetka sem še smela biti Maruška, pol pa ker to ni italijansko zvenelo, pa ni bilo več na tem. No, imela sem še eno sestro, 9 let starejšo, ki je pa že pokojna 3 leta. Ona je hodila, je naredila vse italijanske šole, tako da je še mama doma učila slovenskega jezika, da je znala pisati vsaj pa brat. Pa pol kasneje tudi je kaj prišlo prav. Jaz sem pa lih toliko stara, leta 1938 sem rojena, da sem hodila samo v italijanski vrtec. Pol sem pa začela že v slovensko šolo, leta 45, ne. Smo imeli že slovenski pouk in z veroukom. Tudi duhovnik je hodil v razred in imeli verouk v razredu in je potekalo vse v slovenščini. Eno leto prej sem pa v italijanski vrtec hodila, čeprav je bila mama doma. Ki so pač agitirali, da hoditi malo. Verjetno so Italijani računali, da bi še naprej bolj bil italijansko obvladala, ne. Je bilo kar prijetno. Iz vrteca nimam slabih vtisov. Nune so nas imele. Nune. Ko sem pa začela, iz prvega razreda imam bolj medle spomine. Takrat je bila šola razdeljena tridelno, se pravi 4 leta osnovne šole, pol 4 leta nižje gimnazije. Iz osnovne šole v nižjo gimnazijo je bilo treba malo izpitov narediti. Iz 4 leta, prva 4 leta gimnazije, se pravi, smo rekli nižja gimnazija, pol je bila mala matura, je bilo treba tudi narediti za v višjo gimnazijo. Tisto je bilo pa bolj presejano, a ne, nas je bilo samo 21. prvo leto, pa tudi ti letniki so bili šibki, brž po vojni, a ne. In pa še, ugodne zaposlitve so bile, si lahko tudi le, še po nižji gimnaziji si hitro dobil službe, tako da moji sošolcev je kar nekaj šlo v službo. Prve 4 leta je bilo še tako, da so bile učiteljice res suverene v razredu. Nas je bilo sicer v prvem razredu tudi okoli 40 noter. Zakaj? Ker so se skoncentrirali vsi ti med vojno, pred osvoboditvijo ne bilo pouka, ne bilo šole. In smo se znedli skupaj v prvem razredu. Letniki tudi po 3 leta razlike, a ne. Tisti so pol kmalu končali, so ponavljali, so bili taki že skoraj naši očanci, pravi očanci, tako da je bilo nas tudi blizu 40 noter v enem oddelku. Sam so jih obvladovali učiteljice, sploh pa če je bila stroga. Iz drugega, prvi razred je bila kar naprijazna na Zmaga Gnezda, vem, da je bila. No, v drugem razredu je bila pa ena strašno nepotrpežljiva, kakor je bilo treba na ukaze delati. Roke naprej, svinčnike v roke, zdaj bomo pa odpriti zvezke, po kot smo končali, roke za hrbet in če tu ni bilo na povelje narejeno, si jih dobil okoli 6. Ona je klofutala, dobesedno klofutala, zelo huda je bila. No, ti res nismo marali. Večinoma se je nas balo, medtem ko fantje pa niso mogli zdržati, so že kaj ali se premikali ali kaj pogledali tam po nas, a ne. Smo se kaj nasmihali, pa je bilo dosti, ne. Ali pa klečati v kotu je ukazala. No, v 3. razredu
je bila sicer tudi ena stroga, tista je pa, tista smo imela pa priliko, pa takrat sem še, so me še hnavko pošiljali. Tista je pa, smo se pa pri nauku bali, na levi strani smo morali mestati, na desni pa fanti pa eno uro zdržati tam v cerkvi, pa neč pogledati, ne levo, ne desno, jaz sem se rada zmeraj smejala. In če sem se kaj mehlna, je že bilo, no tista je tudi bila taka stroga v tretjem razredu. No pol v petem, to je pa prva nižja bila, smo pa že imeli predmetni pouk. Je bilo pa različno. Eni so bili kvalitetni predavatelji, eni pa tudi ne, ker so bili še taki časi, ko ni bilo kadra, niti učiteljskega, niti predmetnih učiteljev in ni moral kdo kar po tri predmete učiti, na primer. Recimo matematiko, en je nas učil matematiko, fiziko, kemijo, pa risanje, ne takrat je bilo risanje. In sam, da se je pač nekaj slišalo in da je šla stvar naprej, ne. Pač glede, razmere so bile pač take, ne. Ampak so tudi prišle s temi rudarskimi inženirji, so prišle žene, ki so bile tudi učiteljce. In je nas nemščino učila in na slovenščino, tista za nemščino. Gospa Frelihova je bila kar stroga. Takrat je bila ruščina že ukinjena, eno leto smo imeli ruščino, pol je bila pa, zdaj za informbiroja, pa to je bila ukinjena, pol smo pa presedljali na nemščino. No in ona je nas nemščino učila in je bila tukaj stroga, prišla du, ki smo se morali besede naučiti po lekcijah, ne. Če nisi, je takoj odgovoril, je bila katastrofa. A sam naučili smo se pa, no pol pa, pol se pravim, pol je nas čakala mala matura. Iz dveh ali treh predmetov sem že pozabila, matematika v slovenščini je bila sigurno. No pol pa v višji gimnaziji smo se pa znašli, pa že z zunanjimi, ki so bili tukaj v dijaškem domu. Dol s Trente so bili pa iz Bovškega pa dol z Ajdovskega, iz Tolmina, kaj je bilo v glavnem le v Tolminu učiteljišče, ne. No in so bili tukaj nastanjeni in je bilo veliko tistih, skoraj več domovcev kot idrskih, ko idrski so se hitro, punci so šli po trgovine, so se zaposlili v razne, na občino pa tukaj, takrat se je še kar tak, so bila izpraznjena mesta, ne. Je pa bilo tako, da je bilo vzdušje, lepo je bilo, tako smo bili kolegialni, nobeden ni bil, ni kaj izstopal po ošabnosti, niti po glede na premoženjsko stanje družine, tako da ni nihče izstopal, ne, in ti občutki so res, tako smo skupaj držali, ne. Zdaj, edino to bi o šolanju povedala, da mama je bila sicer zelo taka napredna, ne. Ona bi bila rada učiteljica, pa ni bilo možnosti, ker je bil njen oče rudar, cimprman je bil. Pol pa brez ata ni bilo. In ko je ata moj umrl leta 39, ga je niti pokojnine niso tli dati Italijani, da je premlada. In je bilo kar hudo. In mislim, čem reči, da je skozi bila ta težnja, da bi jaz imela 9 let starejšo sestro, ona se je hmalo poročila in šla, Kordiševa, Slavka Kordiš. In pol sem jaz ostala in je bila njena želja, da bi jaz čim prej v poklic šla, ne. Jaz bi bila pa naprej jaz sem bila za jezike bila, ne, navdušena. In
In ne, pa ne, pa ne, pa kako boš, kje boš stanovala, kdo ti bo. Štipendija je bila pa ponudena, je bilo na voljo, ne, da je to. Tako da, brž je bila ponudena ena služba za dolu čipkarsko zadruho za prodajati čipke. Tako da sem jaz že 14 dni brez pouka bila, nisem zdržala, nazaj v šolo pa naprej. Pol, ko sem veliko maturo naredila, spet mama, da ne, da ne. Takrat, jaz sem razmeri tako obohljiva, še kar obohljiva, takrat sem pa kar deke po svoje. In sem si zrihtala stanovajne, pol štipendijo so mi itak dal v dom. V Ljubljano sem hitro dobila, pojma nisem imela, kje je ta pedagoška, kam bom šla, ampak vse sama. In je šlo. No, tukaj je pa, se pa reče v Rižeh, Riže so tu. Mi smo hišo naredili na prejšnjem mestu, kjer je stala stara hiša. In nič ni nobeden prav, nekaj je bilo, nekak je bilo, sem tu je bila v celoti lesena, od kleti do stropa. Noben vihar je ni zlobo, noben potres, niti šprajne. Tudi 52 leta, ko je bila tista huda zima, ko smo se kar strihe dol na kup snega podrcali. No, čem reči, da bi človek mislil, da je enih 100 let je že stara bila, ampak ko smo pa mi dva hišo podrla, začela podirati, nisva mogla materijala odlagati na cesto, ker je tukaj glavna vozna cesta, tu zadej pa niso dovolila, ne. In pol je mož pa še kdo je pomagal, jaz tudi velik, koz za kosom odlagal. In kaj se je pokazalo? Lahko povem. Kaj se je pokazalo? Ena prostorna lesena koliba, mogoče 4x4 ali pa 5x5. In vsa obita z debelimi polbruni. Obdana z debelimi polbruni, lesena streha. Na tej vzhodni strani sta bile dve majhne okence na pomik. Sejmo tam tudi material, če boste pol kaj pogledali, no. Noter je bilo ognišče, kuril so od zunaj noter. Med bruni je bilo pa za izolacijo mah in povresje. No, in ko smo podirali, smo pod tistimi okenci, najdla stare kovance, beneške solde. Tri beneške solde so bili tak deti noter pod okensko poličko. In pa ena številka, neka iz pločevine, neka številka gor, verjetno smo sodila, da od neko, od enega rudarja, verjetno rudarska številka za ujamo, ko se jih imela, ne. No, in tisti soldi iz 1780. Še skoraj do popolnoma ohranjen les, edino dva sta bila razžrta od mravelj. Zbito pa skupaj vse z lesenimi 10 cm dolgimi žeblji. To je bilo to. Glede na to, ker je še zdaj tukaj zadej za hišo na zahodni strani velika zelenica, velik travnik. Videlo se je pa, da je gost, ta gost, ko mu rečemo bar, da je segal precej niže dol, zato ker, ko so prišli Italijani, pravzaprav pol Nemci so ga izsekali do vrha gor. Je precej nizko dobilo, se pravi, tukaj so odkladali les, od spredaj so ga pa dol po leseni struhi, da je prišel dol do Idrije, do Nikave in je šlo to naprej, Riže, ne.
No, to bi bilo o domačiji. Ja, tam smo zmeraj tudi rekli hrapa, ne, kot je zdaj tudi hrapa. Zanimivo je bilo pa to, da to je bila zadnja hiša tukaj, naprej jih ni bilo več gor. To je bila zadnja hiša. Tukaj dol, kjer so zdaj hiše, so bili sami vrtovi kasnejših lastnikov. Tako da naprej gor so vse novejše datuma, ne, kot je bila tista brunarca, kot ni prepravila. Ja, tam je ugrab. Zanimivo, recimo, da zgleda, da so se tukaj bolj taki, bi rekli, preprosti rudari in to naseljeval, ker je bilo blizu gozda, pa tudi za kaj obdelavati. Medtem, ko tam v hrab, je pa tukaj je bilo tudi klanca, ne, neroden dostop, zelo kamnita cesta je bila, tudi pol, ko so že vozili les iz Čekovnika dol skozi, so strašno trpeli tisti vozovi štirikolesni, a ne pa pa če so bili voli, kojno, ne, z volovi so pripeljali les dol. No, to čem povedati, a ne, da so revna okolica je bila tukaj, no. Za graparje je bilo pa znano, da je bilo, si takoj prišel komod, tako položna cesta je, in zgleda, da so se tudi tisti bolj na komod naselili, in smo imeli pogruntano, ali so bili tehniki, ali kakšni inženir, rudniški, taki malo bolj, bi rekli, haj, visoka družba, bi zdaj rekel, takrat nisem bil, ampak ta razlika je bila, glih tako, kot ko se rekli, da se brušeri pa prenotri na morju, se tudi tukaj ni bilo ne vem kak. Pol pa še nobene ceste ni bilo do tja. Tu dol je bila samo ena steza pod mrakom, no in če imamo kaj nam. Je bila ena steza uska za dve noge. Kasneje so pa pol naredili en tak kolovoz, da se je dalo tudi štir voznikom, ampak je bila slaba. No, tista je pa, smo pa rekli, ta nova cesta, ne. In kadar bi bila jaz rada dol šla, sem zmeraj vprašala, da malo gremo na ta nova cesta. Seveda, zmeraj se rajši šel malo drugama, ne. No, ampak fanti so se pa kar grdo gledali med tema dvema področjema, ne. Pol, ja, tam za gradom je zaspana hrapa, pol je žabja vas, smo mi bili doma v bloku 21 let. Tudi ime samo pove, da je bilo močvirja, ne, in da so bile žabe tam. Zaspana hrapa je tudi precej zožen, prav v bistvu kanjona, ne, in tam gor se tudi niso naseljevali, dolgo ni bilo naselje. In kdor se ene dve, tri hiše, če so bile, so bile pa že nekako ven mišljene, ven iz urbanega mesta, ne. Pol na Kalvinu, a ne, se je tudi reklo, tam se tudi ve, zakaj. Naprej not je taka popačenka Brenhite, a ne, ko so žgali rudo. Kurji vrh, tudi tam je moja sestra bila doma. Jim so že kakšne kure bolj redili kot drugota, ne. To so bili ti becerki. No, je pa tukaj bila priložnost, zelo fajn pozima, ne, kaj je. Včasih ni bilo plugov, ni bilo soli in steptano je bilo, kolikor so ljudi skidala, ne, cesto, da so lahko šli na šiht zjutraj. Pa smo pa še mi iz smuči, a ne, mi smo iz smuči, zdaj rečejo sanke, a ne, zdaj se reče sanke. Drugač smo se pa tukaj, a ja, no, bom to povedala do konca, no, ja. Smo šli tu gor, do tega klanca, pa smo se spustili dol skozi in toliko časa, da je bilo čisto fino zhlajeno, pol bi se včasih še malo polili, da je ponoči zmrzlo, no. Sam, ko se je pa
Po koncu vojne je pa občina občinskega redarja imela in tisti redar je pa tam dol, kot je zdaj tri, kot se reče, tisto gostišče čakal, ker se ni smelo, ne bi se smel sankat po cesta, ne, ker je bilo težk dostop. Ljudje so si sami, kolikor so si posuli s pepelom ali pa s peskom, da so lahko hodila, ne, na šeht. No, in tistega kuka smo se pa bali in pol, ker če te pa dobil, te pa smo če sanke vzel, ne, jih pol nisi več dobil. Kar smo se kar bali, pol pa če tam dol, včasih smo se pa le zapeljali naprej dol, čez vojskarsko zdajšnjo, ne. In je bil kdo hotel, se te čaka, kuk tam dol, so rekel. Pa smo se obrnili nazaj, tako da. A ta bi malo poseben, ta kuk, mislim. Ja, ne vem, zakaj. Ja, tako strog je bil do vsega. Do vsega je bil strog, ne. Dosledno po paragrafih, ne bi človek rekel, nič. Če sanke vzel, polih nisi več imel, ne. Meni je ene naredil še ata, pol pa starata, ne. In če bi bilo takrat obnje, adio. Drugače pa, če smo tako slutili ali pa da je nas kdo strašil, smo se pa tukaj zadaj, ker je na tem Holcplacu, zdaj tukaj pred zahodu je velik travnik tu zadaj za hišo, smo se pa tukaj sankali. Včasih smo se ne bolj sankali, ne bilo škej smuči. Mogoče ne dva fanta iz soseske sta imela tiste, kar lesene pa jermen česa, ne. Niso se tukaj, sam smo jih spodili, ker vse skupaj nismo mogli biti, ne, oni so tli imeti zravnano, mi pa spet smo jim zrela, ne, tukaj zadaj je bilo zelo živahno. Tukaj je bilo krasno. Paradiš. Fajn je bilo. Kam ste pa v Trgovino hodili, kak je bilo s Trgovinami takrat? Aja. Najbližja je bilo tam dol, Albin Bezeljakov, od Rajketa ata je imel tam dol trgovino. Od Marije pomagaj dol, ki ima taksi. No, v tisti ta hiša je prenovljena, ne. Je bila stara hiša, tudi tam z lesenim balkonom, krasna stara hiša. No, tam not je od Rajketa ata imel trgovino in tam not si dobil vse. To je bila še tista stara trgovina, moka noter v lesenih boksih, a ne. Marmelada v zavet, a ne, na vaho pa zavet. Drugače so bile pa trgovine, recimo pri Bajtu si dobil blago v Cvirn, pa to bolj je bila. V Konsum je bil, ja, tam, kad je zdaj Vitaminčka, ne, tam je, smo rekli, Konsum, se je tudi dalo kar dobito, ne. Mislim, take osnovne, moka, makaronov, ne bilo riža, ne bilo, ja, jaz. No, v zvezi s tem čelokniki, največja moja želja je, da bi ne bi jedla špagetem pa rajš po vojni, a ne. Mislim, že med vojno, a ne. Smo jedli repo, kar je bilo na vrtu, a ne, kar je na vrtu zraslo. Repa, zelje, krompir, fižol, to so osnovne dobrine bile. Nobenih zelišč. Sam tu pa velike količine, do naslednjih, a ne. In doma vse prištimala, ne. Ko sem jaz bila tako v nižji gimnaziji, sem šla v tisti čeber, sem jaz tam glava ven videla, da sem mogla tlačiti zelja, ne. Tako da, ja, zaradi tistega Konsuma je bila pa trgovina z blagom. V glavnem metrsko blago, ne. Nič kakšne konfekcije, niti pod razno. Pol pa čepka, ne. Je bila tudi, sem takrat ni noben kupaval čep, takrat so sami ljudje delali, ne.
Ja, prej, prej kaj o čepkarski šoli tudi povem. Nekako je bilo kar usporedno mišljeno, da bo kar vsaka punca tudi v čepkarsko šolo hodila, ne, in tako je tudi bilo. Tako da, jaz sem 8 ali 9 let hodila v čepkarsko šolo, ne. In učila me pa Justina Mihalo, Darkota Mihalina mama. In sem zelo lepo kleklala in me malo snobila, da bi šla v Ljubljano za čepkarsko učiteljico. Pa nekako tako nesamostojna sem bila. Mi nismo kamer šli, prevozov ni bilo, avtobus iz Idrije vozil zjutraj tja, zvečer nazaj in se nismo prevažali, ne, do Logatca pa spet. Pa, ker denarja ni bilo, denarja ni bilo. In se nisem čutila samostojno in sem šla raj v gimnazijo, no, toliko v zvezi s to šola. Je pa bila zelo, kar ne vem koliko oddelkov je bilo, ne. No, pri teh hiš je bilo pa tako, da se je z vsakim rodom priimek spremenil, ne. Ker včasih so se morali poročiti in tudi priimek se je spremenil. Se pravi, jaz se zdaj pišem Trušnovec in že nov priimek je Šegina, ne, se pravi Šegina, Trušnovec. Moj dekliški priimek je bil Strel, še bolj nazaj Kokal, še bolj nazaj pa Tratnik in Podobnik. Zdaj, za Tratnike in Podobnike bi rekli, da bolj gravitirajo na to stran, da so se prišli k Rudniku, ne. Za priimek Strel smo pa ugotovili, da je bolj na žiravsko stran, ne. Je pa po atu, a ne, po mojem atu. No, ker moj star ata se je pa Kokel pisal, je pa spet tam gor nek pod Češnjic nekako so izhajali. Tu smo ugotovili, glede na to, kako se je priimek spreminjal, ne. No, to je eno. In drugo, da kdo ve, kako premožni res niso bili, ne. Imamo en zelo majhen trikotnik, ene parcele, čist stran od hiše, ne. Za dvema hišama prav težk dostop. Bolj taka mrtva parcela je, ampak še vzdržujemo, ne. To je bilo tam najbližje. Drug, malo večji vrt, pa spet 5 minut od tukaj, tam gor je en rezervar in tam pod tistim rezervarjem, tam je bila pa kar velika parcela, da je bil gor še kozovc kasneje in tam gor imamo še zdaj, ne. Samo zdaj se, ker je nas več lastnikov, se je počas zarašil, se bojim, da se... Jaz tam gor imam še eno tako, bi rekel, zatočišče iz užitka, da grem gor pa solato, radičem te zadeve. No, ampak tretja parcela je bila pa 1 uro hoda od tukaj, Senožet, Snežet rečemo v Idriji, ne. Snežet, to je bilo pa treba jeti pa v smeri Vojskega. In sicer so tam bile enih 5 ali 6 enožeti pod Lebanovši, pod Rejcovim vrhom, tako usporedno dol ena zraven druge. No in eno od tistih je bila tudi naša. 1 uro hoda do tja, pa ko bi saj z ceste že šel na senožet, ne, je bilo treba še enih 5-10 minut iti po stazi, po drugemu ozemlju, ne. Pol pa si prišel šele na Senožet. In tisto Snežet, rečemo v Idriji, je pa bila pokošena samo enkrat julija, avgusta, je bila bolj druga, tretja košnja, ne. Baraka so tam naredili točno pod Lebanovši. Točno pod Lebanovši in tam so pa, se pravim, se snu spravilo tisto baraka. Pa so pa počas v Rebrenkih znosili peš domov, kakšna krjole ni bilo. Caj ta pri nas, ne. In pol kosec so šli zjutraj.
pol so jim nesel kosilo, ki je, ne, da so še malo pojedli, da so v enem dnevu tisto pokosili. Pol pa to spravta, ne, je spis šel en dan, ne, pa je kdo pomagal. Ampak zmeraj sem mogla tudi jaz zraven, niso neč me pošali doma, ker so bili vsi, se pravim, ata ni bilo, to je starata je še kosil, pa mama, pa sestra, jaz pa še ena teta na vrh stanovala s sinom. No tu pač drugi je pa vsak sam s sabo imel nadela. In z njimi je tja, zjutraj. Pol pa mama skuhala zile, že prejšnji dan pa tisto zile smo nesli, kaj smo tisto zile pojedla, ne. Jaz nisem bila še za mene rab, tako za rabo, a ne, 6 let stara, ker to je bilo še med vojno, ne. No, drugi so pa potli še pograbili dol do bajte, da so noter del pa kar je bilo z rebrinki, zanes pa nazaj, a ne. Je pa bila, ko so bili Nemci, tu pa že Miha tudi Feljančičev piše, tam blizu njega je bila stražarnica, tisti jezdici, ne, iz žice postavljeni. In, no vem, se pravi, 43 niso prišli Nemci, jaz se tizga še naspolnim več, ne, bi rekel, kak je bilo, ko smo 5 let stara, ne, ampak pol tiste 2 let kasnej se pa malo spominam, da nas niso nič pregledovali. Bi lahko nesli vseh sorta, ne, nas so vse poznali tiste, ki so je bilo potrebno, da grejo kje, ne. A ja, pol pa recimo, a je še kaj cajta? Lahko. Aha. Pol pa recimo, če vas zanima, kak je bilo v teh prelomnicah, ko so Italijani, ko je Italija kapitulirala. Mislim, kak so te vojne, kaj prinese ta vojna, ne. No, seveda, ko so prišli Italijani, so prišli tudi funkcionari, z njimi financari, karabinjeri, ne. Stanovat pa niso imeli kuta, ne. Pa so pa kar po hišah hodili sprašavati, pregledavati. Tako da en karabinjer z ženo je tukaj pri nas stanoval. Pol tisti je šel, pol je pa še ena družina dol iz Kalabrije nek so bili. No, veččlanska družina so tudi bili tukaj, gor na vrhu tistih prostorčkih v eni sobi ali dveh. No, pol, ko je Italija kapitulirala, je pa Italijanom so se vsi smejali in jih zasmehovali in se norca delali z njih. Ali, ko so prišli pa Nemci, je bila pa druga pesem. So pa hodili od hiše do hiše, spravili ljudi skupaj, koliko vas je, kdo spada skupaj, a ste ena družina, a vas je več. In pri nas je bila še tista teta s sinom, pa mi smo ena družina, je rekel, ja, moj starata je bil pa avstrijski vojak, je znal pa fino nemško, a ne, in je povedal, da smo mi, da mi rabimo vse prostore, da smo zelo na tesnem in da pač na moramo. So tudi iskali pa za postojanko, a ne, za postojanko. Tako da mi smo se jih rešili, so se pa nastanili čisto tukaj, tako čisto vrt, tam pa zdaj se brat už pišejo, pri Kašpircu se reče pa domače. Tam je bilo pa bolj večja hiša narejena, ne. So pa od spodaj stanovali, tako da smo imeli nemško postojanko čisto zraven. No je pa tako bilo, da ko so hodili, smo jih imeli pogruntane. Jaz sicer ne bi videla, ampak so starši, a ne, odreagirali. Kadar so delali hajke pa na vojsko, pa v eno smer, pa v drugo smer, je bilo zmeraj kot v mravlišču, a ne, so čistili rožje, čevlje in no, to gor pri Pircu se zdaj prazna hiša. Je pa, sta bila pa dva sinova, oba sinova v partizanih, je pa
z istimi Nemci smo bili tako še kar nekako v takih odnosih. Nismo nič pokazali, da kje se vražimo. In od njih je pa včasih kdo le prišel sem in so znali slovensko. To so tisti koroški Slovenci bili, mladi, 18-17 let stari, željni pogovora. So čist perfektno slovensko znali in bi bili radi se kar pogovarjali, pa so kaj kdaj tudi povedali, ne. Ne hote. So se zanesli, da tukaj ne bo šlo naprej. No, mama je pa Hans Pircov je pol kaj povedala in tako je šlo to obveščanje naprej. Ko so pa Nemci odhajali, pa enega človeka ni bilo na spregled. To je bilo pa, bi pa verjetno še kakšen šus dobil, ko so odhajali. Bilo pa v pojedri čista tišina in tudi niti okno si nismo upali pogledati. Mislim, kaj, pol po vojni se je pa enako dogajalo pa z našimi, ker je bilo po vojni, je pa prišla naša vojašna, ne. So se pa tudi nastanili kar po hišah. No, se sestra je tako dobila moža, kaj je pri nas stanovala, ne. Potem on graper, ko smo mačo je bil. Menzo so imeli pa skupno, ko še zdaj reče, tam dol na menzo, zram dedeča, ne, tam so pol bivali so pa kar po hišah, se ni bilo blokov ni bilo, niso imeli kam, ker vojašne je bilo pa kar veliko, ne. Ja, meco se je kar hodilo, predvsem pa, zato, ker se je hodilo zelo po rakah je bila promenada. Mislim, če si kaj dal nas, si šel po rakah na promenado, pol pa v mejco nazaj gredi, tu vem, da je bilo. Pa pol o rodarjih, da ne govorim, a ne, da so se tam srečavali. A po rakah se je šlo kaj, do kobile, pa tam nekaj popilo, a tukaj kaj ja, bilo? Ja, ja. Tak se je šlo. Je bila pa hostilna tam pri Felcu, tudi se mi zdi. Ne je bilo gostišče. Zato, ker pri kobili so kasneje jis naredila, ne. Ja, ja. Ali pak za hodo je bila tudi navada, da se je šlo že čis, še bolj pak za hodo. Tam je bilo pa sploh, da si do zahoda prišel, a ne. To je bilo pa kar eminentne take pozicije, a ne, točke. Po vojni, po osvoboditvi, so bile pa proste vaje, a ne, tiste telovadne vaje. Tiste so tudi zelo zanimali, tisto smo morali pa pri telovadbi se naučiti vaje, pa na stadionu nastopati za dan mladosti, a ne. Drugač, igralska družina so kar dolgo bile, a ne. Že prej je obstojalo dramatično društvo naprej, a ne. Pol pa seveda vojna vse nekako ponere. Pol je pa spet so poskušali glih pod tem imenom tudi nekako zaradi proslav tudi, da so se delovali, ne. In pa zmeraj, kar pa več predstav so pripravili in pa hostovali, ne, so po vaseh so bili še bolj željni. In pa takrat ni bilo televizije, ni bilo radija, ni bilo nič, če so bile pri hiš knjige, ne, če so bili ljudje osveščeni, pa nas smo bili obteženi s knjigami, ki je bil starato tako napreden pa. Za knjige smo pa pri nas res bili. Da, raj sem brala knjige, kot se učila in sem šla k jih knjigom pa brala. Mama pa hodila, sem bereš, od se rajši. Ja, no, toliko bi. Je pol je pa tudi gimnazija začela gojiti igralske družine, ne. Tako da pol tudi so kombinirali z gimnazici. Pol pa, odvisno, kako so prihajali kadri, recimo, za pevovodje ali pa za režiserje, ne. To je bilo zelo, zelo odvisno, kdo je navdušil, lepa organiziral ekipo. Recimo, za gimnazijo, če lahko povem, ne, je nas ogromno pevcev bilo
je prišel eden iz Prleke ali iz Ptuja in smo šli enkrat na ekskurzijo v tri kraje. Zdaj to ne bi bilo možno. Ptuj, Ormož in Ljutomer je nas pelal. Spali smo pa pri držinah. Ta bila Božičeva že ravnateljca, ja. Ja, mislim, tu se je nam odprl svet, ne, mislim, res, enkratno. In jaz sem že vedela, ka tam gor v Ormožu je ena družina stanovala prav iz Riž dol. Sem bila zmenjena, da bom pri njih spala še celo. Tam je bilo strašno fajn. Mislim, Rudnik je pa veliko prispeval tudi k temu. Rudnik je res veliko prispeval. Imel posluh za kulturo.